Spoštovane gledalke in gledalci, lepo zdrav v oddaji Detektor. Lepo zdrav tudi našemu cenjenemu gostu oddaje, dr. Sašu Murtiču. Lepo zdrav. Lepo zdrav tudi vam in vašim gledalcem. Dr. Sašu Murtič je sekretar v sektorju za letalstvo Direktorata za promet Ministrstva za infrastrukturo, kjer dela na področju zagotavljanja letalske infrastrukture in pripravo državnih prostorskih načrtov za razvoj letališča Jožeta Pučnika v Ljubljana, letališče Edvarda Rusija na Maribor in letališče Portorož. Dr. Sašu Murtič je oseba, ki ima številna strokovna znanja. Že vrsto let se izkazuje tudi na področju znanosti. Svoje izkušnje je pridobival v organih za notranje zadeve, v visokem šolstvu, v javni upravi in širše. Bil je policist, bil je kriminalist in opravljal številne vodilne in vodstvene naloge, je bil prvi tajnik fakultete za upravljanje in poslovanje Novo mesto, direktor občinske uprave mestne občine Novo mesto, in sedaj je sekretar v sektorju za letalstvo. Ima bogate izkušnje na področju zatiranja gospodarske kriminalitete, razvoju visokega šolstva, javne uprave in sistemske ureditve države. Prav tako ima bogate izkušnje na področju visokega šolstva, saj je kot habilitiran visokošolski učitelj poučeval na fakulteti za logistiko v Celju, Fakulteti za turizem v Brežicah, Univerze v Mariboru, Fakulteti za industrijski inženiring v Novem mestu in drugih visokošolskih inštitucijah. Veliko znanj in kompetenc poosebljate. Ali želite s čim dopolniti še to vašo predstavitev? Hvala za vašo predstavitev. Je bila kar podrobna. Mogoče bi v tem uvodnem delu pozdravil svoje sodelavce, s katerimi še delam. Potem absolutno bi pozdravil tudi ljudi, ki delajo na področju znanosti in šolstva. Torej, pozdravil bi kolega dekana, sedanjega dekana Fakultete za logistiko dr. Bojana Rosija, dekana Fakultete za turizem dr. Božidarja Veljkoviča. Torej, obe fakulteti sta v sklopu Univerze Maribor in seveda je treba pozdraviti še kolegico dekanjo na Fakulteti za industrijski inženiring magistro Vero Smode v Fakulteti za industrijski inženir v Novem mestu. Biti uradnik na ministrstvu, kot je Ministrstvo za infrastrukturo, ter upravljati tako zahtevne in predvsem občutljive naloge na področju letalstva, je predvsem zahtevno zaradi številne zakonodaje, pravnih pravil, ter zahteva okolja tudi, ki ni, bi rekel, takole, kot so vse ostale zadeve, ki jih lahko poenostavlja. Izredno zahtevno početje. To pa bi morda opisal tudi. Glejte, oseba se gradi skozi življenje. Izobraževanje je en vid, en pogled osebnosti, ki ga pridobi oseba skozi izobraževanje, kasneje pa to seveda gradi skozi posle. Moji kolegi so včasih rekli v hecu, da sem zelo ambiciozna oseba, in da zelo rad skačem z področja na področje. To se mi je dejansko tudi zgodilo. Namreč v vrstah policije sem jaz zelo hitro tako napredoval, očitno rečemo v policijskem žargonu, napredovanja. Ne? In potem sem, ko sem v spoznanju vsega, kako to potega, sem končal pravno fakulteto v Ljubljani in sem nadaljeval potem raziskavo na tem področju, da besedno sem prišel do nekega spoznanja, da je moje delo v policiji zaključeno in sem se potem lotil dela v šolstvu, dela v upravi, itak sem skozi upravi in sploh pa dela na področju spoznavanja znanosti. Dejansko to, kar ste zdaj navedel, bi navezal tudi kot vprašanje. Kako vi ocenjujete vpliv politike na celotnem razvoju in kako ZUJF, tako imenovani ZUJF, s katerim smo prisotni, vpliva na trenutno na razvoj projektov in tudi delo uradnikov? Skratka, tu so neke stvari, ki jasno diktirajo tempo, pa tudi razpoloženje in seveda veliko širijo prostor ustvarjalnosti ali ga ožijo. In kako bi zdaj morda tule stvar? Glejte, ZUJF je v bistvu zakon o uravnoteženju proračuna.
že sama beseda zakona pomeni neko represijo, pomeni poseg v pravice ali pravne koristi nekoga. Ne. V konkretnem primeru je ta zakon v bistvu nekako začel urejati, je to smiselno na nje, urejati odtok denarja iz proračuna, kar pomeni, da je v bistvu ustavil napredovanje uradnikov in vseh v državnih upravah. Ustavil je tudi neki karierni sistem, kar je za državo slabo. Mogoče bo država v tem momentu ali v teh nekih letih, dokler ta zakon še traja, nekaj dejansko, če temu po domačo rečemo, prišparala, oziroma zmanjšala odhod denarja, vendar to ni rešitve, ker če uradniki niso stimulirani, potem tudi od njih ni pričakovati, da bojo nekaj naprednega naredili. In potem dobimo zbirokratizirano ali državo ali javno upravo. To je zelo širok pojem, o katerem se da veliko govoriti, če boste imeli še vprašanj. No, bi pa navezal še morda tule še en detalj glede tega ZUJF-a. Tu je na nek način tudi postavljena kar dokaj radikalno meja, da v bistvu zelo dobri, izkušeni, visoki strokovni kadri odidejo na neki točki, skratka, jih se morajo upokojevati. Skratka, tu je v bistvu svojevrstna škoda, saj se odrekamo najbolj kompetentnim, najbolj izkušenim, najbolj strokovno preverjenim kadrom. Pa kakšen je to vaš komentar? Jaz se strinjam z vašo ugotovitvijo. Gre v bistvu za to, da je ravno ta zakon zahteva od trenutne politike in vodstva države, da zmanjša število zaposlenih. Je pa vrsto takih strokovnjakov, moramo gledati z dveh gledišč. Ena je ta, da znanstveniki, strokovnjaki iščejo boljšo ekonomsko prihodnost in odhajajo ali v tujino ali v službe izven javne uprave. In druga je ta, ki pač je ostala znotraj, vendar država kljub temu, da je vlagala v njih, jaz bi konkretno rekel tudi za sebe, sem tista generacija, ki mi je država dala in srednjo šolo, in fakulteto, in magisterij, in doktorat. V bistvu sem se ves čas izobraževal, tako rekoč, na račun države, sem veliko naredil za državo, vendar danes, ko sem poln znanja, ki imam veliko izkušenj, pa zakon o uravnoteženju proračuna pa pravi, da moram iti v pokoj. Takih je veliko, žal se to dogaja predvsem v javni upravi. Kot ekspert za logistiko ste vodil projekt izgradnje potniškega terminala na letališču Edvarda Rusja na Maribor, obnovo hangarja in drugih objektov. Prav tako ste pobudnik za izgradnjo logistične platforme na tem letališču. Torej, logistika le nekako poleg vašega prava tisto osnovno in najbolj, bi rekel, izpostavljeno področje dela. To je res. Jaz se že od leta 2010 prizadevam, da bi v Sloveniji končno država sprejela program izgradnje logistični platform ali pa večji logistični center in sem dal ime tudi temu projektu Slovenija logistična platforma. Jaz moram tle povedati, da tudi takratni minister za promet, dr. Vlačič, Patrik Vlačič, je bil na moji strani, smo skupaj nekako z idejo tudi pisala članke in govorila veliko o tem, vendar je pač prišlo do spremembe te strukture in ta ideja je potem ostala na meni, da jo pelim naprej. Mi dva z enim kolegom, ko se delava na tem področju, sva organizirala tudi nekaj logističnih konferenc, sodelovala na tujih in domačih logističnih konferencah, kjer smo govorila veliko o logistiki. V bistvu gre za to, da bi, to je moja ideja in tudi ta bi se dala uresničiti, veliko bi prinesla Sloveniji, tudi veliko zaposlitve, veliko storitev in tako naprej. Izkoristili bi slovenski prostor kot za eno logistično platformo, ki bi imela znotraj tega štiri logistične centre. In sicer prvi je Luka Koper, ki je itako dobro organiziran, torej je v tem logističnem smislu organiziran, ima vse potrebno, po tem vzoru bi morali organizirati še Ljubljano, Maribor in pa Novo mesto. Pogosto so me vprašali, zakaj Ljubljana. Ljubljana je itak eno veliko mesto, ki je že organizirano kot en veliki logistični center, vendar tu pred vsemi jih je pač vodi BTC,
Ljubljanski, ki je okrog sebe zbral ta logistični del in ga ureja. Vendar moramo vedeti, da je znotraj Ljubljane ta logistični center ni enoten, ker imamo velike trgovske koncerne, kot so Mercator, Leclerc, Spar in tako naprej, ki imajo svoje logistične centre in niso med seboj povezani. Se pravi, eni skrbijo za dobavo, eni skrbijo za distribucijo, za oskrbo prebivalstva. Vendar mi moramo poskrbeti, da bo svetovni tovor, ki prihaja na evropski trg, se ustavil v Sloveniji, ustavil se v Ljubljani in teh logističnih center, kjer bi mi dodali dodano vrednost in to je storitev, oplemenitev, se pravi nakladanje, razkladanje, embaliranje, tovorni promet in tako naprej. To je okrog Ljubljane, ki jaz imam kot en center za razvoj logističnega velikega centra ali logistične platforme. Maribor prednači v tem, ker bi v bistvu Maribor je veliko mesto, lepo mesto, ki je v zgodovini imelo veliko in dobro razvito gospodarstvo, vendar se je zgodil ta gospodarski kolaps, ki v bistvu gospodarstvo tam precej zamira. Mariborsko letališče, za katerega jaz pripravljam državni prostorski načrt, je pomembno za celotno regijo. Zakaj? Jaz temu rečem, da Maribor ima tri dimenzije. Prva je letalska, druga je cestna in tretja je železnička. Stična točka, ne boste najdli takega letališča ali take stične točke nikjer v premeru 700 km. Če jaz predvsem baziram na letališča, ker na njih delam, in takega ne boste dobili. Torej, v Mariboru je treba, in to teče, priprava državnega prostorskega načrta, sedaj je v fazi sprejeta je pobuda, državni DIP, ki temu imenujemo, če bodo gledalci razumeli, in sedaj pripravimo še analizo smernic, sledi sklep vlade v pričetku DPN, in potem nekaj raziskav, ki bo treba okoljska poročila in to, in bo ta dokument nekako predvidoma 2018 pod streho, kot temu rečemo, da bi se lahko začelo graditi. Letališče Maribor je pomembno tudi za celo regijo v tem, da nima naravnih ovir in da je na njem možno zgraditi letališko stezo tudi do 4500 metrov, ki bi bila največja steza in najdaljša steza v Evropi in omogoča pristajanje največjih letal na svetu. To pomeni kargo. Kargo je pomeni tovor in je možno na eni lokaciji pripeljati veliko tovora in ga potem železnico in cesto odpeljati. In moram še omeniti četrti, ta multimodalni logistični center, je to Novo mesto. Eni rečejo, da na konferenca za HEC, ko se dobimo, Novo mesto, zakaj? Zato, ker sem jaz nameščan. Ni zato. Novo mesto je umeščeno v prostor med dvema velikoma mestama. Jaz rečem temu milijonske meste. Res je, da v Ljubljani živi 400-500 ljudi. Ampak dnevno se je še toliko vozi v Ljubljani, to je milijonsko mesto. In na drugi strani imamo Zagreb, ki je itak milijonsko mesto. Je pa to cesta, ki povezuje vzhod za zahodom. In tu se dnevno milijoni kamionov valijo čez Slovenijo, od tega mi pa nimamo velike koristi, razen tisto cestnino, ki nam plačajo, kar pa v Sloveniji ni. Če bi imeli zgrajene te centre, bi mi lahko v teh vseh centrih zaposlili najmanj 10 000 ljudi in bi nudili naše storitve. No, tu ste zdaj zelo lepo predstavo, bi rekel, to razvojno priložnost, bi rekel, skozi zgradnjo teh logističnih centrov, ampak seveda ta časovna dinamika, ko da mi v bistvu gremo z nekim časnim tempom pri uresničevanju teh, bi rekel, dobrih idej, ki prinašajo. Mislim pa, v čem vi vidite to razlog, da se te stvari ustavljajo? Ker včas je občutek, ki je takole, ko spremljamo to kar našo bližno soseščino, vidimo, da tam pa čez noč nekaj nastane, v bistvu to, kar o čem mi razpravljamo, pa v bistvu bi celo lahko rekel, povzemajo naše ideje, pa jih realizirajo, mi pa se z njimi ukvarjamo. To je zagotovo res, če omenim, če se mečko navrnem na prejšnjo, pa bo nadaljevalo tem, v bistvu ta čas, ko smo mi čakali, čeprav smo imeli ideje in možnosti in celo smo imeli investitorje,
ki so tujce, ki so bili pripravljeni v te logistični center vlagati, mi tega nismo počeli, ampak so ta čas na Hrvaškem pri Zagrebu naredili velik logistični center, so ga naredili v Prtojbi pri Novi Gorici, so ga naredili v Gracu, kar je neposredno sedaj gradijo en velik logistični center pri Celovcu. Torej vse okrog Slovenije. V času moje priprave doktorata nekaj let nazaj sem jaz v raziskovalnem delu se pogovarjal s prevozniki iz Turčije, Madžarske, Hrvaške, tudi iz Rusije, Ukrajine. Vsi so povedali, če bi imeli v Sloveniji velik logistični center, ki bi omogočal, da bi ti tovornjakarji, ki vozijo tovor, se ustavili, spravi, naredili nakladanje, prekladanje, embaliranje, če bi lahko popravili svoje vozilo, če bi prespali, natankali, se pravi, to so storitve, ki bi jih mi mogli nuditi, bi se vsi ustavili pri nas in ne pri naši sosedi. Torej, pri tem smo mi veliko izgubili. Ja, tu v bistvu časovnih zaostankov se enostavno ne da popravljati, tu pa če lahko samo ugotovimo tako. No, jaz sem sicer želel še glede teh projektov. Seveda so ideje, so projekti, vendar trenutna situacija gospodarska, mi vemo, kaj je globalizacija naredila, razcvet je bil tudi pri nas, potem je prišla ta kriza in temu se zdaj pogosto dogaja, da za neke gospodarske širše ideje, sploh ki država sodeluje, ni denarja, to je eno, drugo je pa, ko imamo mi investitora, jaz moram povedati, da konkretno v mojih zadevah, ki jih jaz vodim, so bili investitorji. Vendar, ko nas nekdo vpraša, primer bom dal letališče Maribor in hangar. Mi smo zgradili res z evropskimi sredstvi nov hangar, oziroma obnovili starega in je postal nov. Ampak mi imamo investitore, ki je pripravljen temu vložiti 30-40 milijonov nov hangar, ampak tega bi mogel porušiti, tega pa ne moramo porušiti, ker smo ga ravno obnovili in za 500 tisoč, primer, 500 tisoč evrov. Se pravi, zdaj primerite 30 milijonov in ne popuščamo. Država ne popušča in ne bo popustila. To je težko razumljivo, ampak je pa neka realnost, s katero se pač soočamo v tej naši državi. Zdaj, ob vsem tem, prej ob tisti najavi sem omenil tudi, da se pač ukvarjate tudi z letališčem Portorožu, pa še katerimi, skratka. Verjetno poznate tudi letališče Slovenj Gradec, pa bi morda sicer tam specifično v zasebni lasti, ampak rekel, država, v kakšnem odnosu in s čim lahko država tule ali pospešuje ali da nek zagon, da bi tudi na tem prostoru se kaj več zgodilo, kot se sedaj trenutno dogaja? Preden bi lahko to pojasnil, bi moram povedati, da bodo gledalci vedeli, za kaj gre. V bistvu država je z zakonom ob osamosvojitvi sprejela zakon, v katerem je rekla, da imamo tri pomembna letališča za državo. To so, se pravi, letališče Jožeta Pučnika Ljubljana, letališče Edvarda Rusjana Maribor in letališče Portorož. Predvideno je bilo eno za potniški, drugi za tovorni in eno bolj za turistični del. Država skrbi in mora po zakonu skrbeti, da se sprejmejo razvojni akti, to so državni prostorski načrti za razvoj in mora zagotavljati sredstva za njihovo delovanje ali pa samo poskrbeti, da delujejo. Žal, eno smo prodali, eno sicer upam, da ga razvijamo mariborsko, tudi problem portoroškega je, kar recimo pri vas tukaj ni, bom pojasnil zakaj, Portorož je pomembno letališče. Ampak moramo se zavedati, da imamo na eni strani mejo s Hrvaško, na drugi strani imamo mi nacionalne parke, kot so Soline, in prostora za neki širitev razvoj ni. Tam so sicer neke težavice, še druge, ampak jih ne menijo. Kaj se pa tiče letališča Slovenj Gradcu, zelo zanimivo letališče, v preteklosti številni mitingi, številne prireditve, je res, da sem tudi nekako seznanjen s temi zadnjimi dogodki, ki so bili okrog lastništva. Vendar trenutno država je za razvoj in država bo podprla vsak razvoj, ki bo temeljil na zakonu in pa odlokih lokalne skupnosti. Kaj je pričakovati v prihodnosti, kakšen razvoj? To je stvar lastnikov, težko rečem. Ne? Bo pa država apsolutno pri pripravi aktov, ki bodo omogočili delovanje tega letališča, pomagala in v tej smeri želela, da se to letališče razvija. Tule, seveda,
ko je govora o logistiki, seveda je tam pri vašem podajanju poudarek na letalskem prometu. Teda logistika je pač ena veliko zaokrožena celota, ki navizuje veliko pač tudi napajanje, železnica, cestna infrastruktura, skratka vse te stvari. In seveda poznamo te silne polemike pa najave v vseh programih, ko se najavljajo volitve, da bomo izgradili drugi tir, pa da bomo izgradili tretjo razvojno os in te stvari, ampak te stvari kot da nam rahlo uhajajo. Skratka, zadeve, mislim, da je konsens o tem, da rabimo drugi tir, pa konsens o tem, da je ta cestna povezava, ki ste je danes tudi izkusil, ko ste prihajali k nam na Ravne, in lahko se ugotovi skozi to, da je, obstaja potreba, da so prometni zamaški, ampak brez ustrezne cestne in železniške infrastrukture, tudi ostalega, veliko logističnega razvoja ne moremo pričakovati. Kako bi vi to komentiral? Jaz na področju razvoja cestnega programa nekaj vidik ne morem povedati, razen osebno mnenje, lahko povem. Seveda sodelavci včasih se pogovarjamo tudi, ker jih zanima letalstvo, nas pa ceste in železnice. In za vas so tukaj predvsem zanimive ceste. Tretja razvojna os, jaz sem tudi še kot direktor v občinski upravi v Novem mestu pred leti, bil tudi deležen teh sestankov, programov in tako dalje. Moram povedati, da se prostorci, se pravi pripravljalci dokumentov za umeščanje avtoceste v prostor, v preteklosti precej prizadevali država oziroma Ministr za okolje in prostor in direktorat za prostor, so veliko napora naredili v preteklosti za to. Je pa v bistvu zadnje čase, ravno tudi zaradi ZUJF-a in zaradi tega pomanjkanja denarja, prišlo do tega, da se je ta program nekako ni ustavljen, ampak stoji. Stoji zakaj? Zato, ker je treba tudi vedeti, da tudi umeščanje stvari, ko ste omenili drugi tir, vidite, ko smo pripravili dokumente, ko je vse pripravljeno, da bi se začelo, in tudi zagotovljena so sredstva, je pa začelo prebivalstvo v kraju, ker pač posega. To je tisto klasično za Slovenijo, naj gre po sosedovi parceli, ne pa po moji. Tu bomo mi pač mogli še neke stvari odreči se nekaterim stvarim, tudi bomo mogli nekako potrpeti. Jaz se strinjam, da je za vaš, ravno to sem danes izkusil, za vaše območje, ne vem, jaz sem Novomeščan in kot Novomeščan nimam teh težav, ker sem na cesti, sem na avtocesti, se pravi, in to šele zdaj vidim, kakšna je to prednost. Ko se pa pri vas peljem, skraji so lepi, čudoviti, vendar cesto pa res imate pa tako, da bi bilo treba. Jaz predlagam, da čim več krajani, lokalne skupnosti, župani čim večkrat pritiskajo na predsedstvo, na vlado, na državni zbor, da se v tem smeru čim več okrene. Jaz sem prepričan, da bi se našli tudi investitorji, ki bi bili pripravljeni to cesto zgraditi. Mislim, lepo bi rekel, napotilo ste dali in bomo ga posredovali tudi na naše lokalne čim več poslance, pritisko, župane čim več in bi rekel, vse neke vrste pritisk pa peticije se podpisuje za izgradnjo, ampak očitno je treba še bolj intenzivno zadevo postaviti, kot je. Če midva malo preidemo zdaj iz tega dela tudi morda na širšo področje, lahko ugotovimo, da pač zdaj država Slovenija tako kot funkcionira, večina državljanov ni zadovoljno. Ni zadovoljnih, priljubljenost vladi pada in skratka, to se kakor ni dobro, bi rekel, tudi ker ko so državljani nezadovoljni, potem nastopi apatija in seveda je vse manj tistega zagona za nekaj, da bi se naredilo in lahko ugotovim, da predsednik vlade in resorni ministri za gospodarstvo, kmetijstvo so ponovno zdaj v zadnjem obdobju ugotovili, da je razvojna priložnost Slovenije tudi les. Ampak
To ni neka nova ugotovitev, ker to ugotovitev več ali manj vsi poznamo, vsi jo že ponavljamo kot neko mantro, ampak hlodovina se še zmeraj vozi v sosedno Avstrijo, kjer to obdeluje, predeluje. In seveda, tu gre vse v kontekst tega splošnega razpoloženja, kjer se pač izkazuje s tem, da na neki načelni ravni si znamo vse ugotoviti, ampak tem realizacije pa ni. Pa v čem pa ni? Jaz ne verjamem, da je to samo v denarju zadeva. Če je dobra ideja, se da, kot ste prej sam omenil, tudi poiskati oziroma se pojavijo zainteresirani investitorji. V čem vi vidite tu še težavo, ki bi... Glejte, jaz bom to spet z nekega logističnega gledišča povedal. Slovenija je kot država še vedno se preveč vtika v gospodarstvo. Se mi smo priča in vemo, kako je bilo v skupni državi. V skupni državi je Slovenija imela močno gospodarstvo, imeli smo prepoznavne gospodarske družbe ali podjetja, ki smo jih takrat imenovali. Seveda je Slovenija s svojim gospodarskim potencialom imela 25-milijonski trg. Danes smo pa mi v bistvu deležni evropskega trga. In sleherni, ki se ukvarja z gospodarsko dejavnost, išče svojo pot in prebija. V temu mu država bore malo pomaga ali pa nič. In se vidite, da gospodarske družbe, ki so pri nas uspešne in raste, gospodarska rast pri nas raste, ampak ne raste zaradi tega, ker je predsednik vlade ali nek minister uspešen, ampak zato, ker so gospodarske družbe uspešne. Zaradi tega bi država se morala umikati saj iz tega dela, ko govori, kaj je treba narediti. To, da imamo mi surovin še vedno, če pa vzamemo v konkretnem primeru les in žal ga res prodajamo, ne dolgo nazaj sem dobil informacijo, da se celo po 17 evrov po kubiku prodaja hladovina smrekova v Avstrijo, je to res za jokat, ker vemo, da so ga ne dolgo nazaj pred temi žledolomi prodajali po 250 evrov po kubiku. Torej, res grem nekam, ne vedoč kam. Mi bi morali imeti razvito industrijo, ki bi to predelovala. Treba, storitve so plačane, mi bi morali to delati. Če mi imamo potencijale, če imamo mi tovarne, ki so od preostale, ki to obdelujejo, predelujejo, izdelujejo, potem bi to morali ali država narediti nek korak, da se to, tako rekoč, pokrene, ne? Ali prepustiti lokalnim skupnosti, da se bodo župani, ki se s tem pač okoljem soočajo, pokrenili zadevo naprej. Še enkrat potrdim, država bi se morala čim bolj umakniti iz gospodarstva, vendar to ne pomeni, da prodati vse pod vsako ceno. Ker vemo, kaj se danes dogaja, prodajamo neko gospodarsko družbo, za katero povedo, da ni uspešna ali je uspešna, na koncu zaključka pa ugotovimo, da je imela pa tok letnega dobička. Na ravni, ki je pa je enak tisti ceni, za katero je bilo prodano. No, saj ravno tu želim, veliko, da še morda malo pokomentiramo. Seveda, država umikati, kar ne pomeni tudi, da se treba dosledno umikati kot lastnik. Saj, če postaviš kompetentne, odgovorne menadžerje, vodstva in jim pustiš tisto ustvarjalno svobodo, potem je lastnik itak lahko tudi država. Saj, v bistvu gre za to, ker zdaj pa kot da vlada filozofija pa neka mantra, da treba to prodati vse za vsako ceno. Zdaj konkretno, če morda zdaj rečemo, prodaja se Telekom, zdaj zadnji podatek o izkupičku, ki ga bi naj ponujal tisti potencialni kupec, je tam pod milijardo evrov, ampak nedavno, kak teden nazaj, poslušam doktor Štiblarja, ki govori, da po 2 milijardi tega Telekoma ne bi smeli prodati in da bi bilo to strašno neodgovorno, če bi kdo šel, bi rekel, to prodajati pod to ceno, ki je on omenil. Skratka, pa vendar tu nekaj je očitno, kot da rekel, vas pa sprašujem zaradi tega, ker imate tudi izkušnje kot na področju, kot kriminalist, kot v preteklosti ste znal tudi. Je tu kaka ocena, da bi lahko, pa ne bi želel zdaj vam polagati besed v usta, ampak
da so tu tudi še kakšni sporedni interesi, da tu tako intenzivno in za vsako ceno želimo vse prodati. Pa gledajte, kot navaden državljan, ko opazujete stvari, jaz bi potrdil to, kar ste rekel. Ker dejansko človek, navaden človek, razmišlja o tem in reče, pa se sam kradejo. Dobro, to je pač čas, ki je čustveno nekdo navezan na nekaj, ne? Ampak jaz se ne bi spuščal ravno in dajal neke ocene o Telekomu. Res je, da gre za nekega paradne konja in za Triglav in tako, za valnico Triglav, mislim, da res je. Ampak jaz bi se vrnil malo mečkano nazaj in bi rekel, kakšne katastrofalne napake smo delali, vzemimo gradbeništvo. Jaz sem imel eno idejo, ko je gradbeništvo začelo propadati, ne? Kaj narediti? Banke, ki so gradbeništvo pripeljale v tako stanje, kakršno je bilo, ker so dejali, ko pravijo, z roko in skapo so dejali kredite, tudi tistim, ki niso mogli vrati. Ampak, če so že to počeli, bi morali, tudi oziroma država bi morala reči, takole, bomo dali kredit vsem, oziroma dali bomo nek denar tem gradbenim podjetjem, da preživijo in da gredo naprej. In bi imeli manjše stroške, kot smo imeli s sanacijami, z propadi te, stečaje in tako naprej. Tega niso naredili in potem imamo, moja ideja je bila že pred leti in poskušal sem jo tudi pre nekateri ekonomisti znanji, da jih namenjam tukaj, ne, da bi Slovenija po vzoru starega sistema skupne države po neki petletki, da bi naredili petletni program, v katerem bi združili in bi bila, to bi ustanovili bi družbo gospodarsko, javno gospodarsko družbo, znotraj katere bi združili vse močne preživele gradbenike in jim dali vse projekte delati, vključno tudi sem jim trdil tretja razvojna os. Tretjo razvojno os bi jim prepustili in bi mi imeli zaposlene vse gradbenike, kredite bi najeli, bi to plačali in bi se nam to povrnilo. Tako smo pa mi v bistvu država najemali kredite, da smo sanirali problematiko, ki je nastajala, potem smo imeli sodne procese, pa no, to ni učinkovito delovanje države. Žal se pa pri nas prehitro oblast menja. In ravno v tem ima vsak svoje ideje in svoje razvojne poti, potem pride do tega, da ena stvar se začne, se ustavi, potem se gre na drugo stvar in se v bistvu mi vsake toliko časa učimo, kaj bomo naredili, potem ugotovimo, da to ne gre, se ustavimo. Tudi TEŠ, če ga zamemo ga, ne, TEŠ 6, to je sicer, če pripovedujete, da je potrebno imeti lastne vire energije, se strinjam, ampak če pa veste, da za isti denar, ki smo ga dali za to, da bomo imeli v prihodnosti neki vir energije, bi mi lahko leta in leta to energijo dobivalo drugod. Tudi od zunaj. Konc koncev, zakaj ne? Se Evropa postaja ena država. In zakaj ne? Sigurno, tu ravno, tu lahko samo pritrdim vašem komentarju, ravno v tem T6, no, če tako zdaj je zaslediti, da ta premog nima nekih, bi rekel, kurilne vrednosti in da je tudi varianta, da ga bo treba uvažati. Mislim, potem je zadeva seveda dobi popolnoma neke nove dimenzije in ta pridih, da se je, da se je tudi pri te investiciji še vzporedno kaj počenjalo, vse tega vtisa se ne da iznebiti kar tako. No. Pa bi morda priskočila midva, zdaj tudi v neko obdobje leta 91 sem zasledil, ste bil tudi še v vrstah milice in ste vodil enote za boj proti agresorju, če se tako izrazim. Poleg tega ste ob začetku osamosvojitve bil eden izmed tistih, ki jih je vodstvo države izbralo za študij prava z namenom, da se, bi rekel, potem v neki perspektivi vključite v zavodenje pa prevzem oblasti v državi. Pa bi morda tule ta del malo kaj opisal iz tega, pa nam kaj več pojasnil, kako je ta situacija izgledala oziroma kakšen je bil ta izbor in kaj se je pravzaprav s tem mislili. No? Pa gledajte, jaz se spomnim tega iz mladosti, ne, ko smo bili v vrstah milice, zdaj po kakšnem ključu so to izbirali, verjetno po te uspešnosti,
pri delu so izbirali ljudi in so pošiljali. So že prej izbirali ljudi in so pošiljali na vojne akademije in podobno in na druga šolanja. Jaz sem pač bil v eni skupini, informacije, ki sem jih jaz imel takrat, ko sem bil zaposlen na MNZ, je šlo za 250 policistov, danes je tem izgovoru, se pravi pešim miličnikov, ki jih je država bistvu namensko poslala na izobraževanje in smo bili redni študente iz dela. Zato sem prej rekel, da mi je država tudi omogočila, da študiram za stojn. Jaz sem bil v bistvu policist zaposlen in sem bil napoten na izobraževanje na pravno fakulteto in sem bil redni študent. Vsi mi smo bili napoteni zato, da končno prevzamemo oblast, oziroma da takratni oblasti, ki bo prevzela osamosvojitev in kasneje oblast, da bomo upravljali funkcije, ki so potrebne, ker to je ja iskan kader. Žal je večina tega kadra zdaj že upokojenega, ne? Pred tudi malo ZUJF, malo v zakonu o policiji. Ne? Je pa še nekaj tega kadra po različnih ministrstvih in tudi drugih veja oblasti, ki upravljajo različne funkcije. Tudi nekateri so celo bili ministri in tako naprej. Morda navežem še eno vprašanje, ki se ga enostavno ne da izogniti. Je to, vi imate izkušnje na področju izobraževanja. Po vseh podatkih ocenjujemo, da smo Slovenci zelo izobraženi, veliko celo nadpovprečno. Sočasno se pa srečavamo z podatkom, da je največ mladih izobraženih, tudi nezaposlenih in da težko najdejo zaposlitev. Pa kaj je tu, po vašem mnenju, tudi en del veliko tega izobraževanja, ki je izobraževanje seveda daje neko širino, ampak potem v konkretnem primeru visoko izobraženi ljudje, ki so težko zaposljivi ali pa ne morejo ali pa sploh nimajo nikakršnega izgleda, da bojo kadarkoli lahko opravljali tisto delo, za katero so se izobraževali. Skratka, v čem je to tudi neka deformacija v izobraževalnem sistemu, pa zdaj te zasebne fakultete, pa vse te. Tu imate vi izkušnje, pa bi morda tudi vaše mnenje, če imate kaj na to temo zapovedati. Lejte, če je ljudstvo izobraženo, je to koristno. Ne? Zdaj, v Sloveniji je res neki fakultet veliki, ampak moramo izhajati iz preprostega razloga, da je Slovenija majhna. Veliko, mislim, kljub temu imamo kar nekaj ljudi, ki jih mi izobrazimo in če vi izobrazite, primeru vam dal trgovce, če imate potrebo po trgovcih 30, pa jih izobrazite 500, potem veste, da jih nimate kje zaposliti. Je pa res podatke, zadnje podatke, statistične, ki sem jih jaz zbral, smo v bistvu nekako Slovenija z visoko izobraženim ljudmi tam na 36% po skupnem številu prebivalcev, kar pomeni, da nismo še dosegli nekega visokega procenta, vendar spoznavamo, če dalje spoznavamo in jaz poznam kar nekaj kolegov, ki so tudi doktori znanosti, ampak pravi, moj otrok ne bo šel na faks, ampak bo šel v poklic. In treba je, prav on mora dobiti poklic, v katerem dela. In dobesedno se je pokazalo to, da danes poklice so potrebni. Za vsako delo so potrebni, ne? Če pa imaš ti visoko izobrazbo in ne dobiš dela, potem ti preostane edino tujina. Vsi ti pokazalo se, ki imajo poklice, pri nas dobijo delo. In delo je treba ceniti, poklice treba ceniti in je treba iti v to smer. Jaz povem lahko zase, sem pravnik, ampak imam nekako to mišljenje, če bi še enkrat hodil, če bi bil mlad, pa še enkrat hodil v šolo, bi šel absolutno nek poklic, razvija se v tehnični smeri, mogoče celo medicino ali podobno. Treba je sistem šolstva pri nas dober. V tujini na splošno, to veste, da so tudi znani svetovni eminentne osebe izjavljale, ne, da Slovenici so slovensko, sploh pa ta balkanski izobraževalni sistem je dober, sicer je zdaj bolonjski za vse, je dober, to je iskan kader, hoče delati, ne, vendar pri nas teh delovnih mest ni. In kot sem rekel prej,
treba se nečesa navaditi. Če bi mene nekdo vprašal danes, a bi prodal hišo v Novo mesto pa šel živeti v München, težko. Ampak moj otrok je šel živeti. Se pravi, mene veže dom, kraj, običaje, navade, te mladino nič več. On gre trbuhom za kruhom in to se spreminja se v bistvu struktura in izobraževanja in ljudi, kultura, vse se spreminja. Spreminja se Evropa. Dejansko tu ste nakazal zelo lepo, bi rekel, ta trend pa bi rekel novodobnega razmišljanja, ko se pač določeni miselni vzorci puščajo odzadi pri mladih in vidijo pač širši ta svoj prostor, širše priložnosti, tudi ne samo znotraj svojega kraja, svoje države, ampak ta svet jemljajo, da jim je bliže, kot je pa čas nam bil, kot smo ga dojemali zaprti za neke skoraj hermetično zaprte meje. Ampak ne glede na to bi jaz postavil vprašanje tudi glede teh družbenih odnosov. Zdaj po tem obdobju je kar precej državljanov pa občanov, ki na nek način izpostavljajo, pa težko prinašajo to razslojenost v državi, ki imaš na eni strani izjemno bogate, premožne, skratka. Na drugi strani se poraja ti revni sloj, srednji pa kot da izginja. Pa kaj bi morda tudi na to temo kakšen vaš komentar? No, če gremo mačko nazaj, vidimo, da v bistvu ta neki srednji sloj je obstajal. Predvsem zato, ker v Sloveniji so bile, se spomnite, doktrine Edvarda Kardelja, vsako vas tovarno, ne? Se v bistvu tisti časi takrat so bili drugačni. Ljudje so imeli zaposlitev, doma so še lahko nekaj pridelali in je vse skupaj nekako raslo in je tudi dobro bilo. Vendar ne gre za nostalgijo, da bi jaz govoril o čem, ne? Ampak v bistvu gre za to, da mladina bo našla svojo prihodnost, jo bo našla svojo pot, čas se bo Slovenija, tudi ta kriza se bo umaknila. Jaz sem optimist, ne? In v bistvu jaz mislim in vidim Evropo razvito, vidim Evropo kot eno državo, regiji, ne? Kot multinacionalno v bistvu skupnost, kjer bodo vsi našli svojo pot, in tako na področju kulture, izobraževanja, gospodarstva, dela, turizma in tako naprej. Morda bi vas še vprašal za en komentar. Ali menite ob vseh teh trendih privatizacije pa preobrazb, ki se dogajajo, kakšno je tu vaše mnenje na področju, da bi država tudi privatizirala na področju zdravstva, tako imenovane družbene dejavnosti, zdravstvo, šolstvo, skratka, socialo in skratka, ali je tu, pa zaslediti je tudi, bi rekel, težnje k temu, da bi se privatizirala tudi, bi rekel, vodni viri, kot tisti osnovni življenjske, kot voda, kot osnovna življenjska dobrina, skratka, vse te stvari pa. Je to tista prava smer, prava pot ali je to morda malo tako? Vidim, da ste me ujel. Jaz sem se sicer hotel izogniti ravno temu odgovoru, da so eni bogatejši pa eni revnejši, ne? Ker o temu ne govori statistika in dalje, ampak vidim, da moram odgovoriti. Ne? V bistvu se dogaja, da določeni ljudje tudi na neupravičen, nezakonit način prihajajo do kapitala. Celo pred leti so Finance pisale, Slovenska revija, ne, da bi ena oseba, ki ne bo menjal, morala živeti 460 let, imeti plačo direktorja Krke, da bi to denarja, ki ga ima evidentirana, imela. Po drugi strani imamo ljudi, ki nimajo niti za osnovno, se pravi, živi od socialne podpore. To je ta vidik, ampak se bojim, zato odgovarjam na to vprašanje, da če bomo res prišli tega, da bomo prodajali in vodo, in zrak, in vse, v bistvu, da bomo privatizirali zdravstvo, šolstvo in kulturo in tako naprej, ne vem, kam to vodi. Potem to pomeni, da bojo samo ti bogati to
lahko imeli. Jaz sem zdaj vrnil mečko na vodo, ki ste javno omenil. Vi veste, da smo mi prodali, oziroma Slovenija je prodala Union Laško. To pomeni, ne gre samo za znamko Union Laško, mi smo prodali vodo, ki bojo oni črpali in nekontrolirano. Nihče od nas ne more reči, koliko in kako. Kaj bo država tega imela, je vprašanje. Kar se pa tiče zdravstva, jaz osebno, tudi ko na občini, ko sem bil, smo dajali koncesije zdravnikom, zobozdravnikom in drugim. Jaz mislim, da neka konkurenca zdrava mora biti. Ampak osebno, ko grem k svojemu zobozdravniku, ki dela v nekih prostorih, ki niso znotraj zdravstvenega doma, dobim neko nelagodje, ne počutim se dobro. Mi smo še tista generacija, ki smo vajeni, urejeni zdravstveni domov, urejeni bolnišnic, da ko prideš, da te lepo sprejmejo, da pridobiš tisto, kar pripada vsem pod enakimi pogoji. Sem še vedno za neko socialno državo, sem še vedno za neko pomoč ljudem v stiski. Čeprav se človek včasih vpraša, dokot. Ne? Ker če poveste, veliko ljudi mi pove, glejte, jaz v življenju nisem bil na bolniškem staležu, v življenju nisem koristil države, niti za otroke, niti za se, nič. Vedno sem dejal, pravi, zdaj mi pa tega dovolj. To je res. Ampak bojim se, da gremo v to skrajnost, da bomo imeli 5, morda 10% prebivalstva res bogatega, pa vse ostalo revno. Če bomo v to smer šli, vprašanje. Čeprav še vedno trdim in to se da dokazati na terenu, ni treba neka znanost, Slovenci kot državljani, ljudstvo, nismo revni. Če pridete, vidite lepe hiše, lepe fasade, avtomobile, revna je država. Jaz moram morda povedati, med pobratenimi občinami, ko sem bil prej na občini, smo imeli tudi pobratene občine Nemčije. Jih ne bom menil tukaj, ker ni primerno. Vendar so nam tam pojasnili, da nemški državljani, oziroma država, dobiva kredit od svojih državljanov. Državljani dajo denar državi, da z njimi upravlja za sicer neke majhne procente. Te isti denar, ki se nabere, ga mi najamemo za visoke procente in plačujemo, ko smo manjši, plačujemo in Nemčiji državi in nemškem prebivalstvu. Tega ne bi smeli. Država bi mogla najti ključ, kako se zadolževati pri svojih državljanih. Zdaj, ker čas takole teče, vprašanj je še ogromno, ki jih je tako bi bilo dobro pokomentirati, pa kljub temu bi tako v nekem preletu strnil vsa ta vprašanja, pa bi morda res pol v eni strjeni obliki tudi prosil vas za komentar. Najavljene so reforme javne uprave, potem zdravstvene reforme, pokojninske reforme, vse te stvari, ki bi jih država verjetno pač morala narediti od tega, seveda se nič ne dogodi. Skratka, nepremičninski davek očitno tudi, ki je bil najavljen, pa je bilo veliko ogromno denarja namenjenih za to, za pripravo tega, se zdaj seveda zopet realizira v obliki že starega videnega pobiranja, da ja to v obliki stavbnega zemljišča. Skratka, vse te stvari takole grejo in seveda ljudje tu upravičeno tudi gledamo, reče, pa sej tu se, bi rekel, veliko stvari naredi, ta javna uprava sočasno pa od realizacije ni ničesar, grejo pa v prazno neki silni milijoni, ker tu gre za projekte, ki so podprti z kar enormimi sredstvi. Kako bi vi kot visok državni uradnik to zadevo komentiral? Kar se sploh tiče organiziranosti javne uprave in kar se tiče tudi večmo teh pobiranja davkov, oziroma vsak cesar mora imeti denar, da preživi, tako tudi država, se pravi. Sem jaz nekako nezadovoljen s tem, ker je veliko boljših načinov, tudi po vzoru. Vendar bojim se pa, da so prejšnje oblasti zaradi všečnosti pridobivanja političnih točk v bistvu naredile velike napake. Jaz upam, da ne bodo gledalci jezni, če rečem, da sem jezen na državo, ker mi je izdala
osebna izkaznica za veljavnost 10 let, vozniško dovoljenje za veljavnost 20 let, potni list za veljavnost 15 let. Zakaj to govorim? Če se spomnite vnazaj, si mogel vsake 2 let priti na upravno enoto ali občino, pokazati se, prinesti sliko ali pa podaljšati, da so videli, da si to živ. Drugo, si dal 5, 10, kar je bilo pač pretvoreno evro in država z drobnim nabirala in imela sredstva. Danes tega ne plačujemo in se nam dogaja, da nam v bistvu namesto tistega pobere malo, ne, da se nam nabije davke, dobesedno določajo visoke davke, ki potem presegajo vse norme možne. Mi plačujemo take davke, ki jih praviloma niti ne moremo. Jaz pravim, da bi uprava bi se dala čist drugače urediti, dala bi se tudi pobiranje davkov drugače urediti. Te reforme, ki se pripravljajo, se pripravljajo, vendar kot uradnik, jaz sem vso življenje v javni upravi, vem, da je premal en mandat za eno oblast 4 leti, da bi karkoli pripravila. V javni upravi, če hočete samo ukiniti ali pa dodati nek nov proces, potrebujete minimalno 8 let, ki so to taki procesi. Tudi, ko se postopki po ZUP-u, ne, ali pa katerimkoli drugim predpisu spremenijo, vi rabite leta in leta, da se ljudje in uradniki na to navadijo. To so procesi. To je ena oblika bistvu spreminjanja družbe. Čas se nama je več ali manj iztekel. Jaz bi takole rekel, z nekim pozitivnim razmišljanjem, uprto na realne podlage, bi zaključila ta najin pogovor. Ta pozitivnost je bila tudi rdeča nit vseh vaših komentarjev. Pa bi vas zdaj ob koncu še vprašal, želite še kaj dodati ali kaj posebnega sporočiti kot kakšno zaključno misel ali kakorkoli? Jaz bi vašim gledalkam, gledalcem pač želel, da čim prej dobite 3. razvojno os, da čim prej uredite infrastrukturo, ki jo imate, da se vam industrija čim bolj razvija, da imate čim več zaposlenih ljudi, da imate veliko turizma, kar je pri nas, mi imamo veliko lepih krajev, lepih gora, mi ne znamo ponuditi to, kar imamo, se pravi, želim vam, da bi tudi na tem doživeli razcvet, si konc koncev imate tudi znane od sebe, tukaj od vaših smučark, Tine Maze, tako naprej, imate, ti kraji so lepi, znani, če so pritegnili mene, pa sem že nekajkrat tlela, ampak če so me pritegnili, veliko ljudi reče iz naših koncev, moramo iti malo pogledati Koroško, Slovenj Gradec, Ravne na Koroške in Dravograd in tako naprej. Torej, želim vam, da se bi vam v bodočih letih za bodoče generacije dogajalo lepega, da se razvija gospodarstvo, industrija, da ste velika regija. Doktor Sašo Murtič, vse dobro vam želim in hvala za pogovor. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za pozornost in lep pozdrav.